En lep pozdrav vam želim. Danes vam bom pokazal, kako v bistvu spet kako razrezati piščanca in uporabiti te dobre kose, se pravi bedra, prsi, perutničke. In sicer spekli ga bomo v pečici, najprej pa ga bomo dali v ptujsko marinado. Piščanec je razkosan in ker v ptujski marinadi, to sem vam že povedal, ni soli, ga bom najprej solil, potem pa mariniral. Marinado po ptujsko zares lahko kupite v vsaki trgovini Perutnine Ptuj in povem vam, da vam zelo olajša delo in še dobra je povrhu vsega. Piščanec je mariniran, zdaj ga bom pa postavil v hladilnik za 2 ure, da se to vse skupaj lepo prepoji, potem pa ga bom upekel. Za prilogo pa bom danes pripravil v bistvu čompe. Čompe so drugače pečen krompir v foliji in sicer peče se na žerjavci, jaz žerjavcev v tej kuhni nimam, zato bom čompe malo priredil. Krompir je že do polovice skuhan. In sicer skuhal sem ga zaradi tega, da bo sočasno končan za piščancem, kajti piščanec potrebuje manj časa, da se speče kot krompir. Čompe bom zavil še v folijo, dodal malo masla in pa tukaj sem najdel eno vejco rožmarina, ki sem jo v teh časih posušila, ampak nič hudega, prav tako bo dala okus. In piščanca zdaj lepo naložim v tole ponu. V pečici sem si pripravil 2 nivoja in sicer imam prižgano na ventilaciji na 160 stopinj in v dobrih 45 minutah bo piščanc spečen, krompir je prav tako in takrat se bomo začeli mastiti s to prečudovito hrano. In medtem, ko se piščanc peče in krompir duši v maslu, bom jaz pripravil še v bistvu namaz za krompir. To pa bom naredil iz mlade skute. Pred hišo sem najdel še par listov čemaža, tukaj v studiu sem najdel še nekaj drobnjaka, čemaž narežem. Glejte, da dam čemažek in še malo drobnjaka. Dodam eno žlico kisle smetane ali pa 2 in malo domače skute. Dodam še malo soli in kanček popra. Če ste ljubitelj bučnega olja, lahko dodate še 2 kapljice bučnega olja. Jaz bom tokrat skuto pustil tako, kot je, ker imam najrajš ta svež okus domače skute. Dobrih 45 minut je minilo in piščanec je pečen, krompir pa lepo v maslu odušen. Poglejte si, in jaz mislim, da ga ni treba niti prestavljati v drugo skledo. Zraven bom položil še kakšen krompir. Takole lahko ga serviramo kar v foliji, poglejte. Ga razpremo, dodamo skuto. In en velik dober tek vam želim.